Spoštovani soproga in hči dr. Juba Srbca, Suzan in Nadja, dear Lizel, njegova neotrudna sodelavka, spoštovani sorodniki, gostje, kolegi, sodelavci, seveda prijatelji, dear relatives, friends, colleagues, dear distinguished guests, allow me to speak in Slovenian and we will try to translate it later. Kot je bilo danes že veliko povedanega, kot je ravno kar povedal kranjski župan, smo danes k zadnjemu počitku pospremili človeka, ki mu je bila svoboda najvišja vrednota. Velikega slovenskega domoljuba in demokrata, političnega dizidenta, vrhunskega znanstvenika, pravnika, ekonomista, visokega nagrajenca britanske kraljice, častnega občana mestne občine Kranj in seveda ljubljenega moža, očeta, sorodnika in dobrega prijatelja, dr. Juba Srbca. Življenje mu ni prizanašalo, saj je živel v sistemu, ki ni dovoljeval svobode misli in dejanj. Ta sistem je bil neizprosen do vseh, ki se niso uklonili pritiskom, usmerjenim proti človekovemu dostojanstvu. Kot pokončen in pogumen človek je dr. Srbec ostal zvest resnici, se za resnico boril in jo branil. In s tem je tvegal največ, kar človek ima, to pa je življenje. In Jugu Srbcu je totalitarna komunistična mašinerija želela odvzeti prav to, življenje. V političnem sodnem procesu ga je leta 1947 obsodila na smrt. Ampak Jugu, ki je bil, kot smo slišali, rojen v Kranju leta 1920, je usoda namenila drugačno pot. Podobno kot drug velik politični dizident dr. Jože Pučnik je v naslednjih letih tudi Ljubo prehodil tvegano pot enega najbolj znanih slovenskih političnih dizidentov in se z mogočno in neizbrisljivo sledjo vpisal med velikane slovenske polpretekle zgodovine. Usoda Srbca in Pučnika je v marsičem povezana. Oba sta bila svobodomiselna, kritična do obstoječih razmer, ki jih je vzpostavljala komunistična oblast. Oba sta se ji upirala in oba sta se bila pripravljena angažirati pri premagovanju ostankov totalitarnega režima konec 80-ih in v začetku 90-ih let prejšnjega stoletja. Kot smo danes že nekajkrat slišali, je bil Ljubo aktiven že kot študent pravne fakultete v Ljubljani, ko je predsedoval kranjskemu akademskemu študentskemu klubu. In potem, ko se je priključil skupini levičarskih intelektualcev v Ljubljani in se povezal s Črtomirjem Nagodetom, in skupino Stara pravda. In ta skupina, kot smo danes tudi že slišali, je ob začetku vojne leta 1941 želela prav tako se upreti okupatorjem, ampak zaradi ukaza Osvobodilne fronte, da razen v okviru komunističnega upora proti okupatorju to ni mogoče, seveda je Stara pravda ugasnila. In tudi družina Srbec je takrat ob začetku vojne seveda utrpela hudo škodo. Očetu Franju so zasegli tovarno v Kranju in drugo premoženje in družina se je bila primorana umakniti na varno, ker sicer bi se jim zgodilo bog ve kaj, umaknili so se v Ljubljano, v italijansko zasedbeno cono. Njihova tovarna je bila spremenjena v tovarno letalskih delov za nemško letalsko industrijo in potem leta 1945 požgana. Torej, ta Stara pravda je bila, kot sem dejala, izključena iz Osvobodilne fronte in Ljubu je uspelo pred kapitulacijo Italije, torej pred septembrom 1943, pobegniti v Švico
In kot je sam rekel, je želel tam razlagati ljudem, kaj pravzaprav komunisti v zasedeni Jugoslaviji počnejo, ampak je dejal, kot mulcu mi seveda niso verjeli. Nihče mu ni verjel. In tako se je Ljubo potem, ko je Churchill dal zeleni znak za sodelovanje jugoslovanskih partizanov in vlade v Londonu, priključil 5. prekomorski brigadi in se z njo vrnil nazaj v Slovenijo. Leta 1945 je v Ljubljani diplomiral iz mednarodnega prava in se kot prevajalec, tolmač, nadobudni mladenič zaposlil na tiskovnem uradu republiške vlade. Ampak že kmalo zašel v nemilost pri tedanjih oblasteh. Namreč Ljubo je še vedno kot svobodomiseln človek skupaj s Črtomirjem Nagodetom sanjal o tem, da bi organizirali nekomunistično opozicijo. To pa so bile izjemno nevarne sanje. In povod za njegovo aretacijo naj bi bili stiki z Britanci, Francozi, Čehi, z bivšimi člani londonske vlade. In avgusta 1947, kot smo že slišali, je bil skupaj s 15 ljudmi, med njimi tudi profesorjem Borisom Furlanom, Angelo Vode in še drugimi znanimi obsojenci, obsojen na znamenitem enem najbolj razvpitih procesov, tako imenovanem Nagodetovem procesu, na smrt. Črtomirja Nagodeta so ustrelili, Ljubo pa je bil pomiloščen na 20 let zapora, prisilnega dela in 7 let preživel v zaporu, 7 let in pol, od tega 2 leti v samici. To opisuje tudi v svojih knjigah. Najbolj znana je Dolgo življenje po smrtni obsodbi, ki vam jo seveda toplo priporočam v branje. Ampak želela bi pa povedati, da Ljubo ni bil edina žrtev iz Sirčeve družine. Zaprli so tudi njegovega očeta, Franja Sirca. Bog ve zakaj, se ne ve, ampak Ljubu je to pravzaprav ležalo na duši vse do konca. Ljubov oče Franjo Sirc je dobil 10 let zapora. Po 4 letih je hudo zbolel in umrl. In stric Metod Pirc iz iste družine je dobil 20 let zapora in bil izpuščen po 6 letih. Ko je bil Ljubo leta 54 izpuščen iz zapora, seveda zanj v Jugoslaviji ni bilo ne službe, ne prihodnosti. Obenem pa ga je tajna politična policija v podobi Mitje Ribičiča Cirila silila k sodelovanju. In zato je že leta 1955 preko Italije zbežal v Veliko Britanijo. Tam se je zanj začelo drugo življenje. Nastanil se je v Londonu, kjer je delal pri BBC, torej britanski televizijski in radijski družbi. Leta 1960 je na univerzi v Švici, v Friburgu, doktoriral iz ekonomije. Sam je dejal, da to ni bila bogve kako ugledna univerza, ampak je bil vesel, da je lahko tam dokončal študije. In v Veliki Britaniji se je ustvaril tudi družino. Ekonomijo je poučeval na različnih šolah, tako v Veliki Britaniji, kot tudi v Združenih državah Amerike. Največji del svoje delovne dobe pa je preživel v Glasgowu, kjer je predaval ekonomijo. Je avtor številnih knjig o mednarodni ekonomiji, ampak njegov prispevek k kritiki komunizma je pa mogoče tisto, o čemer vsi premalo vemo, ampak bomo morali še mnogo izvedeti o tem. Namreč v času, ko je bil komunizem še zelo zacementiran sistem, ko je bila hladna vojna na vrhuncu, sta bila dva človeka, dva Slovenca, ki sta pisala o tem, da je komunizem sistem, ki je obsojen na propad. Eden je bil dr. Jože Pučnik, ki je razložil, da je komunizem nasproten človekovi naravi, ki teži k svobodi, k avtonomiji,
drugi pa je bil dr. Ljubo Pirc, Sirc, pardon, družina Pirc, Sirc, ki je pa pisal o tem, da je komunizem sistem, ki enostavno ne more preživeti, ker temelji na posojilih. Ni vzdržan, ekonomsko je nevzdržan in ko je teh posojil enkrat konec, je tudi komunizma konec. In zaradi teh svojih stališč je bil seveda na univerzi nepriljubljen. Rada bi povedala še to, da je bil dr. Ljubo Sirc v samostojni Sloveniji sodno rehabilitiran. Ampak vendarle, na Godetov proces ostaja eden večjih madežev v povojnem sistemu, v povojnem sodnem sistemu na Slovenskem. Ampak gledajte, zgodba še ni končana, kajti Ljubu so zadnja leta grenila neuspešna prizadevanja za vrnitev družinskega premoženja. To je bilo zaplenjeno ob nemški zasedbi. In kot nekakšen hlapec Jernej je dolga leta iskal pravico na slovenskih sodiščih, potem pa tudi Evropsko sodišče za človekove pravice ni prisluhnilo, je bilo neobčutljivo za kršenja človekovih pravic, za pravico do enakosti pred zakonom, za pravico do sojenja v razumnem roku in tako naprej. In tako je Ljubo doživljal pravzaprav ponižanja od vernih naslednikov tistih, ki so ga obsodili na smrt in uničili družino Sirc. Ampak vendar, naj zaključim s tem, da je Ljubo ostal optimist, sijajen intelektualec, ki se je po osamosvojitvi Slovenije vsako leto vračal v domovino in oral ledino po vojni uničenega slovenskega ekonomskega liberalizma. In vsakoletni Sirčevi seminari z sijajno mednarodno udeležbo znanstvenikov z vsega sveta, to so bili pravi vrelci svežih idej, pravi balzam za svobodomislece, to so bile analitične refleksije in izjemno pomembni dogodki. Kljub razočaranju nad kvazi liberalci, ki so ga na nek način izrabili v predsedniški tekmi leta 1992, je Ljubo ohranil živo zanimanje za slovensko politično prizorišče in svoje vrednote poistovetil z vrednotami Slovenske demokratske stranke, v katero se je vključil leta 2010. In naj zaključim z besedami, da mi je v posebno čast, da sem bila s sodelavci Študijskega centra za narodno spravo deležna Ljubove prisrčne naklonjenosti, pozornosti, da nam je dostikrat pisal, da je za nas pripravil kakšna razmišljanja, da nas je obiskoval. Skratka, res smo mu hvaležni, pa ne samo zato, ampak predvsem zato, ker nas je in nas bo še naprej svojo pogumno, neomajno držo opogumljal pri našem delu. In zato smo mu res iskreno hvaležni. Izrekam še enkrat sožalje družini in naj Ljubo mirno počiva v domači slovenski zemlji.